Zbolela sem, ko sem bila stara 24 let. V tistem obdobju nisem niti razmišljala o tem, da bi lahko zbolela za čimerkoli resnejšim, kaj šele pač za diagnozo, kot je rak. Vse skupaj se je začelo, z določenimi simptomi, in sicer, opazila sem, da sem utrujena veliko bolj, kot sem bila, navadno. Temu sicer nisem pripisovala neke velike pomembnosti, ker sem takrat imela, kar v bistvu naporno obdobje v svojem življenju. Tako da se je potem bolj začelo s tem, z dodatnimi simptomi, in sicer najbolj od vsega me je prestrašila, ali pa pač predvsem bila nenavadna, bula, ke sem jo začutila v medključničnem prostoru in ni bolela, ni se premikala, pač vedela pa sem, da tega prej ni bilo tam. Potem sem šla k svoji osebni zdravnici, ji povedala za to. Ona me je v bistvu, hvala bogu, vzela precej resno, ker drugih simptomov, kot je bila ta zatrdlina, ke sem jo imela tukaj, pa ki ni bolela, pa utrujenost, pa recimo, da neke vrste neprespanost, predvsem pa srbečica po celem telesu. Drugih nekih simptomov nisem imela. Sama kri ni pokazala nič, posebnega, je pa zato zdravnica ob tem, ke me je pretipala, opazila tudi, da imam v bistvu, glavni simptom Hodgkinovega limfoma, in to je povečana bezgavka na vratu. Zato sem šla potem tudi na punkcijo naprej. Za tem je pa pač sledila še, histologija, ke je potrdila, da je res Hodgkinov limfom, tako da mesec ali pa dva za tem se je v bistvu začelo moje zdravljenje na Onkološkem inštitutu. Zdravljenje je potekalo v bistvu kar v redu. Imela sem, 8 kemoterapij pa 17 obsevanj. Med samim zdravljenjem, ne morem reči, da sem v bistvu devala velik poudarek, na karkoli drugega kot na to, da enostavno preživim in da ohranim neko pozitivno naravnanost, moč, in vse, kar rabim za to, da lahko pridem iz te izkušnje, najboljše, kar se da ven. Potem, ko sem zaključila z zdravljenjem, ko se je začelo pa dejansko vračanje nazaj v življenje, se pravi pač, vrniti se nazaj na faks, vrniti se v službo, vrniti se med svoje prijatelje, vrniti se na splošno med ljudi. Takrat se je pa začelo, to prebujanje, bom rekla, dušnega dela, ke je mogoče vmes spal, ravno zaradi tega, ker je pač mogel biti fizično toliko močen. In, to, kar je meni najbolj pomagalo, je pisanje. Zato sem tudi, v bistvu začela z, avtomatskim pisanjem, lahko bi rekla neke vrste pisanjem kot terapijo. In na koncu je iz tega prišel en izdelek, ke se mi je zdel vreden, da mogoče, ga preberejo tudi drugi. Tako da je bila ta knjiga tudi, izdana. Vsem, ki se, če se kadarkoli znajde v kakršnikoli podobni situaciji, bi priporočala to, se pravi pisanje. Ne glede na to, če vam to gre ali pa ne, ima zelo terapevtski učinek.